in Maribor je klub, kateri raste iz dneva v dan, tako tudi po infrastrukturi, kot organizacijsko in seveda tudi po športni plati. En osnovni cilj v tej sezoni je že zaključen, kajti želeli smo si 6 tekem v evropskih pokalih, ampak to še ni vse, seveda želimo biti ambiciozni, želimo še več, vsaj poskušati več, kajti to je šport in kot športnik seveda si želiš doseči najvišje cilje ali pa tudi tiste cilje, kateri niso osnovni, ampak so nekaj več. Seveda v tem duhu smo se želeli okrepiti na poziciji vratarja in seveda izbor, želeli smo najboljšega, je padel seveda na Jasmina Handanovića, kateri je tudi drugi vratar slovenske nogometne reprezentance in se po nekaj letih v Serie B italijanske vrača na slovensko sceno. Z našim klubom je Jasmin podpisal 3-letno pogodbo, se pravi, da računamo dolgoročno na izkušenega vratarja, ki ima že ogromno kilometrine težkih tekov in se prepričam, da bo to ena velika okrepitev za nas. Dobar dan vsem. Prvo bi se zahvalil Mariboru, Zlatkotu in vsem ljudem, ki delajo okoli Maribora, da so mi ponudili to priložnost, ker sem res presrečen, da sem prišel tako nazaj v Slovenijo, kakor sem prišel, ker pač moja želja in moji cilji so igrati v Evropi čim dlje in kakor je le to možno dolgo. Ne. Zato smo tudi prepisali to 3-letno pogodbo.